so tisti prijavljeni, so pripravili organizatorji, oziroma družba BTC, tudi 300 čelad, seveda gre za vas. Pripravljenosti in pozor, maraton se zaključi najkasneje ob 18:20. Vaše štartne številke seveda namestite na hrbtni strani in izpolnite tudi zahtevani obrazec, ki je štartni številki, seveda se omenjeni del poteka že od poletja naprej. Uštevajte malo večjo varnostno razdaljo, predvsem uživajte na progi, skratka bodite previdni in pa predvsem strpni do drugih in pa lepo in pa varno pot naučiti. Drugo, mi od once, seveda tudi za kaj danes, ko si prišel in ti pa vidiš za njih. Seveda danes se veš, ki je vse, ki je vse, ki je vse, ki je vse, Dobar, hrvke. Še je pa kljub Thank you.
Ja,
je ženska skora. Ce l-a spus tudi naša najmlajša družba, Medicina.